razmišljamo o prostoru, v katerem bi želeli bivati, si verjetno ne predstavljamo z avtomobili zamašenih ulic, nenehnega hrupa, umazanega zraka in nevarnosti na vsakem koraku, pač pa široke ulice, na katerih lahko naši otroci varno odraščajo, zelene površine, mir in čist zrak, ki ga zajamemo s polnimi pljuči. A zakaj se zdi ta misel tako neverjetna? Ker so naša mesta načrtovana za avtomobile in ne za ljudi. Danes ljudje svoj dragocen čas porabljamo v zastojih, medtem pa v zrak izpuščamo strupene pline, ki močno škodujejo našemu zdravju in okolju, ter so ključni vzrok podnebnih sprememb. Promet predstavlja kar 41% slovenskih emisij toplogrednih plinov in je tudi edini sektor v Sloveniji, kjer emisije še vedno pomembneje naraščajo. Slovenci smo v zadnjih 20 letih število avtomobilov podvojili in jih imamo na prebivalca več kot marsikatere razvitejše države Evropske unije. Negativne posledice tovrstnega trenda, kot so onesnaževanje zraka z majhnimi delci, podnebne spremembe, hrup, prometne nesreče in odtujene skupnosti, imajo močan vpliv na naše zdravje, počutje in kvaliteto življenja, vsako leto pa v Evropi vzamejo kar 500 milijonov življenj. Za odpravljanje posledic, ki jih takšna prometna ureditev prinaša, kot na primer zdravljenje obolelih, obnova cestne infrastrukture in okoljski stroški, Slovenci vsako leto namenimo okoli 2 milijardi evrov. To je od 6-10% celotnega letnega bruto domačega proizvoda. Kljub temu subvencije za avtomobilski promet dosegajo najvišjo raven do sedaj. Vlaganje v učinkovit javni transport pa je močno podhranjeno. Zato ni prav nič čudno, da se v ljubljanski urbani regiji zgolj 0,3% poti opravi s kolesom, 8 z javnim potniškim prevozom, kar 84% pa z osebnim avtomobilom, pri čemer je večina teh poti krajša od 5 kilometrov. To kaže na resnično podhranjen, neučinkovit in očitno neprivlačen sistem javnega transporta. Če bi tudi pri nas začeli investirati v mobilnost, ki služi potrebam vseh ljudi, bi to prineslo tudi njeno množično uporabo, kar dokazujejo številna evropska mesta. Sodobno opremljeni in udobni vlaki in avtobusi, ki vozijo s pogosto frekvenco 24 ur na dan, tudi tja, kjer se proge iz ozko ekonomskega pogleda ne izplačajo. Ločeni avtobusni pasovi, gosto razvejan sistem koles na izposojo, široke in prednostne kolesarske steze, barne kolesarnice, enostavni prevoz kolesa z vlakom ali avtobusom in pa cenovno ugodna poenotena vozovnica za vse vrste prevoza in prebivalce, vse našteto, kar samo od sebe privablja ljudi iz vseh vetrov. Delavci in delavke smo tisti, ki nujno potrebujemo in si zaslužimo učinkovit, varen, hiter in cenovno dostopen javni prevoz. Če želimo, da bo deloval v skladu z našimi potrebami, moramo organizirati naše skupnosti, se združiti in povezati strokovnjaki iz različnih področij, nato pa skupaj oblikovati svoje mesto ter neumorno vršiti pritisk na odločevalce. Takšen prometni sistem bo omogočil mobilnost tudi revnim, starejšim in oviranim, ki so danes potisnjeni na rob. Le na ta način bomo lahko vsi skupaj živeli mirno, zdravo in varno, privrčevali veliko časa in denarja, ki se bo vračal nazaj v skupnost, hkrati pa občutno zmanjšali onesnaženost našega zraka, vode in prsti ter ublažili globalno segrevanje. Le kdo si ne bi želel bivati v takšnem svetu?